Kigri poskakuje nasmejan, čaka ga smešen in srečen dan. Lep pozdrav, lep pozdrav, mali lepi kuži teče sredi trav. Lep pozdrav, lep pozdrav, za Pikija bom šel in z njim se bom igral. Pikijeva predstava. Pikijevi prijatelji so se prišli igrat. Živijo Štefan, živijo Tomaž, živijo Helena. Lepo krono imaš. Princesa sem. Poglej, Piki, robot sem. Vsi se namaškarajmo. Ja, zaigrajmo predstavo. Gremo poiskat stvari. Piki in njegovi prijatelji so po hiši iskali stvari. Tole bo že zakaj uporabno. Opla! Tele tudi. Piki in prijatelji so našli veliko stvari za predstavo. Poglejte, kralj sem. Le naredil ti bom krono. Jaz pa bom izdelala vstopnice. Si kje videla moj časopis? Mami, očka, zaigrali bomo predstavo. Izvolite vstopnici. O, dobro. Povej, ko boste pripravljeni. Aha, mogoče sem pustil časopis zgoraj. Smo že, mami, smo že, očka. Časih se pretvarjam, da sem zmajček. Časih se pretvarjam, da sem kralj. Časih se oblečem velikana. Ker v gledališču si, kar si srce želi. Časih za zaveso čakam kon, pod tem skoričkom galopira van. Časih za avionom poletiva v zrak, ker v gledališču si, kar si srce želi. Časih spremenim se v plesavca, časih krila kakor ptič imam. Časih spremenim se v robota, ker v gledališču si, kar si srce želi. Ker v gledališču si, kar si srce želi. Ker v gledališču si, kar si srce želi. Zelo dobro, bravo, dobri ste bili. Zelo dobro, vsi ste bili dobri. To je torej moj časopis. Oprosti, očka. Uf, uf. Lep pozdrav, Piki gre,
psičem vodi, ljubi psiček, pozdrav, nasvidenje.